pozdravljeni. Moje ime je Franc Jožef Hannibal Grof Hohenwart. Tule pa je dvorec Ravne, moj nekdanji dom. Zgodovina dvorca sega vse do 14. stoletja, ko je na njegovem mestu stal srednjeveški stolpast dvor, ki je bil več stoletij v dedni lasti rodbine Ravnah. Njen najznamenitejši predstavnik je bil vitez Bernardin Ravnah, ki je skupaj z očetom postavil utrdbo in protituško zatočišče na Šilentabru. Še vedno ni gotovo, ali je rodbina dobila ime po stolpu, ali je bilo obratno. Naj bo tako ali drugače. Dan danes dvorec vsi poznajo pod imenom Ravne oziroma Rovne. Čeprav je moj dom stal na ravnini, sem se rad podal tudi v hribe. Med drugim sem osvojil Mangart, kar je bil sploh prvi dokumentirani vzpon na ta vrh. Na pohodih sem zbiral okamnine in minerale ter proučeval redke rastline. Ena od njih, Hohenwartov kamnokreč, je dobila po meni svoje ime. Napisal sem tudi prvi vodnik po Postojnski jami. V času, ko sem ga pisal, mi je Luka Čeč podaril hroščka, pozneje znanega pod imenom Drobnovratnik. Latinsko ime je dobil po meni. Takole pa sem bil videti jaz. Z ženo sva na posestvu rada sprejemala goste, ki so občudovali najino baročno rezidenco in skrbno urejen vrt. Navdušeni so bili tudi nad mojo bogato zbirko knjig, del katere sem podaril Kranjskemu deželnemu muzeju v Ljubljani, ki sem ga pomagal ustanoviti, in iz katerega izvira ta današnja Narodni in prirodoslovni muzej Slovenije. Muzeju sem daroval tudi zbirke školjk, okamnin in jamskih kapnikov. Dvorec Ravne je v last naše rodbine Hohenwart prišel za časa mojega deda, ki je bil poročen z baronico iz rodbine de Leo. Babica nam je rada pripovedovala o svojih prednikih, znanih po trgovini s soljo. Eden od njih, Karl de Leo, je v začetku 17. stoletja bojda kupil posestvo Ravne prav zato, da bi varno naložil izkupiček od te dejavnosti. Moj ded je renesančni dvorec temeljito prezidal in ga povečal. Zgraditi je dal tudi novo kaščo. Moj oče pa je kasneje poskrbel še za 4 traktni hlev. Dvorec je vse 19. stoletje in v začetku 20. stoletja ostal v lasti naše rodbine. Po meni ga je podedoval nečak Karl Žiga Hohenwart, pravnik in pomemben politik, saj z ženo nisva imela otrok. Zadnja lastnica pa je bila grofica Izabela. Izgled dvorca se vse do danes ni bistveno spremenil, temeljito pa se je spremenila njegova namembnost. Nazadnje so bila v njem urejena stanovanja, pred tem je bila v njem kmetijska šola. Veseli me, da je nekdanji grajski hlev danes namenjen vzreji žrebe. Takšna je pisana zgodovina dvorca Ravne. Upam, da ga beli lipicanci popeljejo v svetlo prihodnost.